Gremo mi raj na teren. Ok, lep pozdrav. Mislim, da ste že v prvih minutah videa videli, o čem bomo danes govorili. In sicer testirali in primerjali bomo dva Canonova fotoaparata, 5D Mark IV in pa 7D Mark II. Na prvi pogled dva bodija, ki nista ravno primerljiva, zato bom na kratko pojasnil, kako je do te ideje pravzaprav prišlo. Sam se ukvarjam z naravoslovno fotografijo in zadnjih 5 let sem uporabljal 7D prve generacije. Fotoaparat mi je res odlično služil, ampak v zadnjem času sem začel opažati, da v nekaterih tehničnih pogledih že toliko zaostaja za trenutno najzmogljivejšimi fotoaparati, da je prišel čas za nadgradnjo. Najbolj naravna izbira za zamenjavo je bil seveda 7D Mark II, ampak sam sem hotel nekatere aspekte še nadgraditi, predvsem fotografiranje v slabih svetlobnih razmerah, in tukaj je v igro prišel v bistvu 5D Mark IV. In na tej točki se mi je potem izbira precej zakomplicirala. Na eni strani super hiter fotoaparat z 10 frame na sekundo in APS-C senzorjem, kar poenostavljeno prinaša nekaj več milimetrov in je pri fotografiranju živali velikokrat zelo pomembno. In na drugi strani izjemna kvaliteta slike in odlične sposobnosti fotografiranja v slabi svetlobi. In ker se res nisem mogel odločiti, sem kontaktiral Canon Slovenija, kjer so mi zelo prijazno posodili oba fotoaparata na test. Pri testiranju sem se že takoj na začetku odločil, da se ne bom osredotočil na specifikacije zapisane na papirju, ampak sem za 4 dni oba fotoaparata povsod, kamor sem šel, vlekel s sabo in jih uporabljal za to, kar pač delam. Test je zato baziran predvsem na realnih izkušnjah uporabe obeh fotoaparatov na terenu. Ok, poglejmo si najprej 7-ko. Moram reči, da je to res odličen fotoaparat. Jaz imam z prvo generacijo res super izkušnje. Usmerjen je mogoče nekoliko ožje kot 5-ka. Cilja predvsem na športne in wildlife fotografe, ki pri svojem delu v vseh pogledih rabimo hitrost. In 7-ka to res prinaša z svojimi 10 frame na sekundo.
ISO-om tja do 16000 in pa super hitrim in natančnim autofokusom. To vse so res enkratne lastnosti, ki na terenu delujejo tako dobro, kakor jih beremo na papirju. Take sekvence, na primer, je s tako hitrim fotoaparatom veliko lažje posnet, hitrost nam pa realno zveča možnosti, da dobimo tisti en res čudovit posnetek iz cele sekvence. Edino, kar je mene pri tem fotoaparatu pustilo hladnega, je zmožnost fotografiranja pri visokih ISO vrednostih. Na teh fotografijah lahko vidite primerjavo med 7 in 5, in medtem ko je 5 uporabna tja nekje do vrednosti ISO 10000 ali pa še več, se številke pri 7 zaustavijo pri nekje tam okrog 6400, vsaj za moj okus. To so zame vrednosti, kjer je šum seveda opazen, ampak se ga da v postprodukciji odpraviti brez vidnega upada kvalitete slike. Razen tega je 7D Mark II res mašina. Če zraven, ko sem naštetemu prištejemo še ceno, ki se zdaj giblje tam nekje okrog 1300 €, dobimo res odličen paket. Mene je nova 7 popolnoma prepričala in z veseljem bi jo imel za nov body. Edino, kar sem še rabil vedeti, je, ali me lahko 5 s svojo kvaliteto senzorja potegne v full frame svet. Test v slabi svetlobi je ponovno pokazal na izjemne sposobnosti senzorja, ki je delal uporabne fotografije že 1 uro pred sončnim vzhodom skoraj v popolni temi. 5D Mark IV je res vrhunski fotoaparat in je po mojem mnenju v špici svojega razreda. Po izkušnjah ob tem testiranju so se mi vsi dvomi razblinili. Full frame je super tudi za naravoslovno fotografijo in zlahka rečem, da me je 5D Mark IV prepričal bolj kot 7D Mark II. Seveda pa ima vsak od nas svoje preference in vsak od nas ima svoj pristop. Upam samo, da vam je tale video uspel nekoliko približati super lastnosti dveh vrhunskih fotoaparatov. Hvala za ogled.